Jakob Jolj, dobro dan. Dobro dan. Za tabo so 4 leta šolanja na gimnaziji Šiška. Prva 3 leta si proživel v šolskih klopeh, zadnje leto si se šolal nadaljavo. Ja, ja. Imam zelo lepe spomine na Šiško, moram reči. Skozi vsa 3 leta bilo je težko vmes, fejst včasih. Od začetka predvsem nisem bil navajen iz osnovne šole tega tempa. Ampak na koncu pa zdaj, ko pogledam nazaj, mi je pa vedno z veseljem se spomnim. Pa zdaj tudi imam od mature sliko, sem si sliko na internetu. Grem vsake tog časa malo na telefon pa pogledam. Bil si dijak internatskega nogometnega oddelka, kaj pomeni, da si bival v dijaškem domu, treniral pod okriljem Nogometne zveze Slovenije. Kako je vse to prispevalo k tvoji nadaljni poti? Največ sem pridobil na disciplini, jaz mislim, da sem se navadil do nekega reda skozi ta 3 leta. Normalno, vrh so mi dali in profesori in treneri v nogometnem razredu, tako da skozi vsa 3 leta, predvsem pa sem se discipline res naučil, no, tudi iz doma, iz šole, iz treningov, vsega. Zelo vrh mi je dal. Ali je to prispevalo tudi k temu, da ko si podpisal profesionalno pogodbo z nogometnim klubom Rudar, da si osebnostno in športno napredoval? Ja, normalno sem. Vse to, da sem zdaj s tem tudi mislno povedal, da če ne bi, verjetno, če bi ostal doma, bi bil zelo drugačen fant ali pa moški ali pa kakorkoli že zdaj, kot pa sem zdaj, da sem napredoval v vseh pogledih življenja tu v Ljubljani, tudi zdaj, da bi iz Vuzenice, iz Dravograda šel v Moskvo direkt, bi bilo mi velik preskok, tako pa vseeno 3 leta v Ljubljani je, sem se nekako navadil tudi tega življenja, čeprav zdaj so malo druge dimencije. Ko si že prej omenil Moskvo, zdaj si član CSKA-ja. Kaj je tisto, kar ti je iz Šiške pomagalo v novem okolju? Zdaj natančno, da povem, kaj mi je pomagalo. Je tako vse obširno, da za ene stvari, da je natančno povem. Recimo, na tvoji športni poti je tisto, kar prispeva? Ja, tudi vse, naprimer, to je vsa predavanja v športnem prehranjevanju, vse razumeš nekako, vse dojameš drugače, tudi naprimer za cilje, ko smo merili, je to, ko je profesorica Desa govorila o vseh ciljih, pa kak jih moramo zastavljati, pa to. Če tega ne bi naredil, ne vem, če bi vsakodnevno toliko si to neko neko rutino ustvaril, pa neke naloge, ki prispevajo, da dosegi teh ciljev. Teda, veliko različnih stvari, ko jih pol neko celoto naredi. Danes je tvoj vsak dan precej drugačen. Kako, recimo, izgleda? Zelo. Bom rabil še nekaj časa, da se bom navadil na vsak dan profesionalnega nogometača, ker je zelo. Moraš najti neke stvari v življenju, ki te veselijo, poleg nogometra, s katerim se ukvarjaš vsak dan. Poleg tega rabiš še neke nove zadeve, da zapolniš svoj čas, če si sam v Moskvi. Se imaš svoje igralce, ki se družiš z njimi po večerih mogoče, ampak ne gre pa to vsak dan. Moraš najti neke nove hobije, da dnevi čim prej minejo, pa da so čim lepši. In kaj bi recimo priporočil danes vsem tistim, ki še premišljujejo ali izbrati internatski nogometni oddelek, kot si ga obiskoval ti? Ja, meni je. Jaz enkrat ne pomislim, da sem se napačno odločil, da sem prišel v Ljubljano, da sem prišel v nogometni razred, ker mi je skozi vsa 3-4 leta to dalo, da na vsem področju, da se ne bi niti enkrat premislil. No, nove prijatelje sem se tu ustvaril, s katerimi si celi dan skupaj. To je, če ne bi bila taka klapa, tudi verjetno mogoče ne bi ostal tu. Sem jim tudi njim zlo, da smo se lahko udružili, pa šolo, vse pravzaprav. No, res bi priporočil, da se odločil za to in ne bo jim žal. Jaka, hvala, ker si se vzel čas, predvsem pa veliko uspeha na tvoji športni poti. Hvala. Hvala.